zopet gre. Skupina narekovajo srečna, že v 50-ih ponavadi odvojijo in gredo na avtobus. Zanimivo je, da pravzaprav po poročanju avstrijskih medijev se rdeča črna koalicija ne pogovarja o tem, ali postaviti varnostno ograjo ali je ne postaviti, temveč kako to varnostno ograjo, ki bi nekako omejevala dotok migrantov v Avstrijo, poimenovati. Po napovedih naših organov naj bi slovenske železnice tu nekje v bližini namestitvenega centra v Šentilju zgradile oziroma pripravile zasilno postajališče, tako da bi bil transport z vlaka do samega centra krajši, kot pa je sedaj, ko morajo migranti opraviti približno kilometer in pol dolgo pot od železniške postaje pa do namestitvenega centra v Šentilju.